Dobar dan, pozdravljeni vsi skupaj. Glede na to, da je danes 8. marec, na nek način meni pripada čas, da odprem tole tiskovno konferenco na temo ukinitvi, proti ukinitvi Slovenskega filmskega centra. Glede na to, da smo dobili informacijo za javnost šele v ponedeljek, ministrovo o ukinitvi Slovenskega filmskega centra, je tudi vsa stvar bila izpeljana zelo hitro. Seja namreč odločitvi tega je v njej jutri. Veseli me, da nas je vsaj nekaj in ne bomo dolgi, bomo enostavni in kratki. Vsa društva smo zaskrbljena ob tem dejstvu, ker to za nas pomeni ne samo dejstva, ampak na nek način ogroža naš obstoj. Zatole smo v teh par dnevih, ki so bile za nami in pred nami, sestavili 7 argumentov proti ukinitvi Slovenskega filmskega centra. Želela bi, da teh 7 argumentov preveremo in besedo bi kar predala Borisu Kovaci, da prebere teh 7 tez, ki smo jih zapisali. No, 7 argumentov proti ukinitvi Slovenskega filmskega centra. Pod ena, Slovenski filmski center ni ena od številnih državnih agencij, temveč je poleg zavoda Viba Film edini in osrednji zunajvladni subjekt, ki slovenskemu filmu zagotavlja financiranje, promocijo, mednarodne povezave, kontinuiteto, skrb za filmsko izobraževanje, dediščino, skratka vse. Treba je verjeti besedi center v imenu in njegovi dejanski vlogi. Agencija je le njegova ustanovna oblika. V resnici pa gre za smiselno nadgradnjo filmskega sklada, ki je bil ustanovljen leta 1994, zelo nepolitično, s poslanskim zakonom, pripravljenim na društvu slovenskih filmskih ustvarjalcev. Pod 2. Slovenskim filmskim centrom je bilo prvič v zgodovini to področje vsebinsko zaupano filmski stroki. Izbiranje in oblikovanje filmskih programov neposredno pod okriljem resornih državnih organov je preživeto in nehigienično, ker omogoča neposreden politični vpliv in ovira fleksibilno naravo filmske produkcije. Pod 3. Neposredno financiranje filmskih dejavnosti preko ministrstva pristojnega za kulturo ima v Evropi le nekaj izjem – Litva, Cipr, Turčija in Italija. Pri slednjih je potrebno poudariti, da ima Italija vrsto regionalnih filmskih skladov ter filmsko davčno olajšavo. Litva in Cipr imata prav zaradi tega velike težave pri sofinanciranju filmov. Z drugimi besedami, z ukinitvijo Slovenskega filmskega centra slovenski film izginja iz evropskega zemljevida. Pod 4. Slovenski neodvisni filmski producenti so samo v zadnjih 2 letih sodelovanjem in ob sofinanciranju Slovenskega filmskega centra preko tujih partnerjev pridobili sredstva za svoja dela iz Slovenskega filmskega centra, sorodnih inštitucij na Irskem, Švedskem, Finskem, Nemčiji, Italiji, Mađarski, Češki, Hrvaški, Bosni, Hercegovini, Srbiji, Makedoniji in Bolgariji. V znesku več kot 3 milijone evrov. Brez tega sodelovanja bo Slovenija izrinjena iz koprodukcijskih krogov in ne bo mogla izkoristiti niti svojega kotizacijskega deleža, ki ga vplačuje v evroimažo. Pod 5. Čas nastajanja posameznega filma je daljši kot pri drugih kulturnih programih. Zato je potrebno izvajati večletno financiranje, kar skozi proračun ministrstva pristojnega za kulturo ni mogoče. Z ustanovitvijo Slovenskega filmskega centra je film po 17 letih končno dobil tudi izven proračunsko financiranje. Po zgledu evropskih držav smo dobili možnost, da tudi televizije sofinancirajo slovenski film. Pričakovali smo logično nadgradnjo, to je uzakonitev tudi drugih izven proračunskih virov financiranja filma, ki jih poznajo po Evropi. Nikakor pa ne ukinitve in ponovno vrnitev financiranja filma zgolj iz enega vira,
iz že itak skromnih proračunskih sredstev Ministrstva za kulturo. Pod šest, Slovenski filmski center upravlja tudi številne naloge, ki jih ministrstvo praktično ne more izvajati. Slovenski filmski center ima producentske pravice in upravlja s fondom audiovizualnih del ukinjenih državnih producentov VIBA Triglav, skrbi za promocijo slovenskega filma doma in v tujini, izdaja in daje na voljo starejše filme, organizira domači filmski festival. In pod sedem, ne nazadnje, Slovenski filmski center ima samo 8 redno zaposlenih. Vsi ostali izvajalci so samo zaposleni. Tako malo zaposlenih nima nobeno drugo ustvarjalno področje, niti ljubiteljska kultura. Produkcijska organiziranost slovenskega filma bi bila v pogledu ekonomike lahko kvečjemu vzor za vsa druga področja. Zaradi vsega tega pozivamo vlado Republike Slovenije, Ministrstvo za izobraževanje, znanost, kulturo in šport in njegovega prvega moža, ministra dr. Žigo Turka, da o vsakršni spremembi na filmskem in audiovizualnem področju prisluhne argumentom stroke ter upošteva že uveljavljene rešitve iz drugih evropskih držav z urejeno kinematografijo. Samo na kratko, ker mislim, da ni mesto, da razpravljamo na dolgo in široko in ponavljamo stvari, ki smo jih mi v teh dveh dneh poskušali čim bolj kondenzirano spraviti v teh sedem tez. Opozoril še na eno stvar. Slovenski filmski delavci, ustvarjalci, producenti, vsi skratka, ki pač ustvarjamo slovenski film, imamo samo in zgolj eno inštitucijo. In to je zdaj Slovenski filmski center, okrog katerega se zbiramo. Ne smemo pozabiti, da smo pred 22 leti, ali pred 21 leti, bili v podobni situaciji, ko je pač prva demokratično izvoljena vlada sklenila VIBA film v tisti obliki, kot je bil prisoten takrat, likvidirati, vedeti v stečaj in je to, ne bi razpravljal o tem, je bilo to na mesto ali ne, takrat predstavlja kot novo pobudo, kot začetek nečesa novega, bolj programsko usmerjenega, se pravi, sredstva bodo šla predvsem za program, delali ga bojo neodvisni producenti, neodvisni avtori, ustvarjali bojo kar več se da in ne bomo zapravljali denarja za administracijo. Mislim, da je že takrat, potem, v naslednjih treh letih, ko je pač z strani DSFV-ja prišla in na koncu sprejeta zakonska pobuda o ustanovitvi filmskega sklada, bilo dokazano, da na samem ministrstvu film zelo težko so financirali zaradi njihovih posebnih pač, oblik in statusa na eni strani, na drugi strani pa zaradi posebnega statusa in potem, ki jih imamo filmarji. Mi smo nekako ta svoj obol ekonomiki in racionalizaciji dali že pred več kot 20 leti in mislim, da glede na to, da je ta filmski center res edina organizacija, do katere se lahko vsi zberemo, ne glede na to, da imamo okoli njegovega delovanja vsak kakršnokoli ali pa različno pripombo, je potreben, če nočemo, da področje popolnoma razpade. Jaz ne želim prejudicirati, ne želim tudi govoriti, da bi na ministrstvu, ki pristojnem za kulturo, bilo stvar zelo težko financirati naprej, ampak poznavajoč delovanje državnih organov se bojim, da bo to mnogo bolj oteženo in bolj komplicirano, kot je bilo zdaj. Tako da, teh nekaj misli sem hotel še dodati, zdaj poprosil še Klemna, da pove, kaj to avtorski podjetje. Ja. Jaz kot predstavnik društva režiserjev, pa hkrati tudi ostali kot ustvarjalcev, bi rak sem to rekel, da Slovenski filmski center je oblika organiziranja, ki jo imamo, kjer je stroka v bistvu zelo prisotna, upoštevana. Sami naši člani predvsem smo se vključili v strukture, svet filmskega centra, v razne razpisne komisije,
in s tem pripomogli, da v bistvu je ta organizacija postala predvsem strokovna, ki dela za področje filma, za njegov razvoj in za v bistvu vse, kar filmsko področje zahteva. To sem hotel reči. Jaz bi sam mogoče kot en dodatek še prosil tukaj prisotnega Toneta Prelika, ki je bil prvi direktor filmskega sklada, da pove mogoče neko kratko misel o tem, kako je on takrat v tistih časih gledal na ustanovitev prve na temu strokovno-finančno podporne organizacije slovenskega filma v demokratični Sloveniji. Tako da prosim, Tone, če se boš kar tam. Hvala lepa, lep pozdrav vsem skupaj. Tem sedmim tezam jaz osebno ne bi dodal prav nič, ker se mi zdi, da je zajeto vse tisto, kar v tak tekst, ki ga minister mora predvsem, je tam zajeto. Kako je prihajalo in kako je prišlo do prvega filmskega sklada leta 94 in potem operativno 95. Slišali ste že, da je predtem nekaj let film sodil neposredno pod ministrstvo in ministrstvo v tistih 3,5 letih ni uspelo skrbeti za nič drugega kot za skromno financiranje produkcije. Vse ostalo, kar sodi k filmski dejavnosti za ministrstvo, ni bilo, ne bom rekel zanimivo, ampak preprosto ni sodilo v njihov okvir. Kar je seveda logično. Ministrstva so upravni organi, ki z neposrednim delovanjem segmentov v kulturi ali kjerkoli druge imajo te početi. Zato tudi ni prav nič presenečeno dejstvo, da se je ministrstvo leta 1994 z veseljem odreklo tej dejavnosti in jo preneslo po pobudi društva, filmskega društva takrat na prvi sklad. In še nekaj je, kar je pa po upravni plati povsem nesprejemljivo. Ministrstvo je seveda drugostopenski organ svojim skladom, centrom, agencijam ali kakorkoli temu, že rečemo v teh republikah. Če prenesemo film nazaj na ministrstvo, pomeni to logično, da bo ministrstvo samo sebe nadziralo, kontroliralo in odločalo o svojih prvotnih, recimo temu nesprejemljivih sklepih. Kar je popolnoma nelogično, pravno nevzdržno in mislim, da se tisti, ki načrtujejo tak prenos na ministrstvo, tega preprosto ne zavedajo. Hvala lepa. Mogoče še kdo ima kakšno misel ali pa željo še kaj dodati? Z veseljem vam prisluhnemo. Ja, vprašanje tudi. Skozi Ivo Koršič. Hvala. Ker se podobno dogaja tudi javni agenciji za knjigo, predlagam, da se solidariziramo s to agencijo in da se pridružimo podpori slovenskim pisateljem proti ukinitvi javne agencije za knjigo. Me zanima, a je katero stanovsko društvo, ali pa če je tukaj kdo iz filma? Ingrid Kovač, Radio Slovenija. A je morda kdorkoli iz ministrstva, katero od društev, ali pa SFC uradno obvestil v tej nameri o ukinitvi? Hvala. Uradnega obvestila o ukinitvi ni bilo. Obvestilo je razen določenih akcij oziroma pozivov, ki so v bistvu zelo administrativne narave,
ki pa kaže na to, da v bistvu se razmišlja o neki reorganizaciji oziroma nekem posegu. Je pa na drugi strani zmizitev že stekla komunikacija med filmskim centrom pa ministrstvom za šolstvo, izobraževanje, pa tudi ne. In je v prihajajočih dneh smo tudi, mislim, da oziroma je bil filmski center povabljen na pogovor. Tako da to je vse. Mislim, da je ponedeljek ta sestanek. Se vlada je pa jutri, na kateri bo to odločen. Jaz bi mogoče sem dodal temu, kar je Klemen rekel, nas kot stroko ali pa kot stanovska društva noben nikoli nič ne vpraša, ne? Vsaj je do zdaj bila taka praksa. Tako da mi včasih mogoče res pihamo na suho, ampak mislim, da v tem primeru smo imeli vso pravico biti zaskrbljeni zaradi teh izjav, ki smo jih lahko prebrali v medijih, pravimo v medijih, o načrtih, ki jih ima ministrstvo s filmskim centrom. Tako da je to naša neka, rečemo, reakcija oziroma pač tukaj smo, jaz smo tu seveda pripravljeni in tudi gospoda ministra smo v našem mailu povabili na to tiskovno konferenco, vemo, da je zaseden, vemo, da ima verjetno veliko drugih že prej dogovorjenih obveznosti, ampak mi, ki smo tukaj in smo pripravljeni z njim narediti neko poglobljeno analizo stanja in predstaviti še enkrat bistveno bolj podrobno, kot je v teh 7 točk, zakaj Slovenski filmski center mora obstati, zakaj je dober, ne samo za stroko, ampak konec koncev tudi za to državo. Ne smemo pozabiti, da je bilo leta 1994 Filmski sklad Republike Slovenije prva tovrstna neodvisna strokovna javna inštitucija za sofinanciranje filmov v novi Evropi. Mi smo bili takrat vzor celotnemu vzhodnemu delu Evrope. Zdaj se pa samo inicijativno, verjetno ne hote, stupam, postavljamo na sam rob. Medtem so nas v teh 17 letih prehitele številne države, ki so povzele naš sistem, če temu tako rečem, naše inicijative, jih nadgradile z vsemi tistimi idejami, ki jih mi nismo mogli leta 94 spraviti v tisti zakon. In seveda zdaj žanijo sadove, ne? Ker pač njihovi filmi in filmari in producenti in ustvarjalci imajo veliko več možnosti sofinanciranja in pač delujejo bistveno lažje kot mi. Samo to. Mene zanima, ne bom se predstavljal, naslednja stvar. Jaz sem bil upozorjen v ponedeljek, če bi si prebral reporter, kaj je minister govoril. To je bil intervju z človekom na ministerskem položaju. Od tega reporterja naprej ne vem nič več, razen da so razni mediji povzeli njegovo stališče v javni agenciji za knjigo in o Slovenskem filmskem centru. Ne vem, ali ta ugledni zbor protestira proti stališču vlade ali proti mnenju enega ministra, ki pač lahko pove tisto, kar misli, da je preveč administracije v državi. Jaz ne verjamem v ukinitev Slovenskega filmskega centra potem, ko od 27 držav Evropske skupnosti, 25 držav take filmske centre ima. Ne take, mnogo, mnogo boljše. Zlasti to velja za skandinavske države. Jaz sem se od ponedeljka naprej trudil prideti do enega sklepa, kogarkoli, pa več od časopisnih, bi rekel, prenašan nekih vesti, predvsem pa elektronske pošte in tudi včerajšnjega mnenja v delu, ki je bilo obširno anketirano, nisem prišel. Prebral pa sem, da je minister pripravljen sprejeti kogarkoli, ki demonstrira, protestira proti njegovim stališčem, da se pogovorijo. Zato mislim, kot pravi stari pregovor, da se nobena juha ne poje tako vroča, kot se skuha. In to, o čemer se pogovarjamo, ni stališče vlade, ni stališče državnega zbora, ni stališče kulturnikov in ne verjamem, da je stališče volilcev.
vsaj tistih, ki volijo z malo soli v glavi. Zato svetujem, če smem, da se predstavniki strokovnih društev in stanovskih društev dogovorite in s ministrom predebatirate to zadevo argumentirano s prijazno besedo in strezno glavo. Naša legitimna pravica je, da protestiramo kjerkoli, kadarkoli, zoper kogarkoli, samo če hočemo biti uslišani, kam pa pridemo, če bomo zoper govorice nastopali. Milan. Toliko, hvala. Prvo, kar bi rad povdaril, je, ne gre za protest. Ne. Mi smo, ravno zato, ker se stroka zelo velikati spusti iz debate o tem, kako se organizira neko področje, predvsem nam filma nam se to zelo pogosto dogaja, v tem trenutku samo iniciativno prišli naproti vladi in jim predstavili, zakaj takšna ideja, ki se pojavi v recimo javnosti, ni dobra. Drugič, poleg tega, da se je pojavil zapis v reporterju, v medijih, je tle treba povdati eno drugo stvar. V ponedeljek je bil v uradnem listu objavljen nov in veljaven torek, nova ureditev znotraj ministrstev, kjer je pisalo, da med drugim se na ministrstvo za kulturo ustanavlja tudi direktorat za ustvarjanje. Iz izjave, ki je dal minister, je razvidno, da naj bi šel film v tem trenutku pod v direktorat za ustvarjanje. Tukaj je treba malo logične, prosim, realnost se upravičujem. No. Tukaj je, obstaja možnost, vidim pa na drugo stvar, da je, da je v bistvu s tem bila odprta predvsem debata in mi smo to povabilo razumeli, ministru smo že poslali, prošnjo za sestanek, hkrati s tem povabilom, da se nam danes pridruži tukaj. In jaz mislim, da smo v bistvu začeli en konstruktiven dialog za v bistvu razvoj in napredek tega področja našega kinematografskega. Klemen, hvala. Debata je na mestu, jaz nisem proti debati. Ampak danes, kdo je bral današnji časopis? Mislim, da je no se zgodaj zjutraj, je bilo že objavljeno, da so v vladi oziroma v koalicijski pogodbi se dogajajo spremembe. Tudi tožilstvo ne bi šlo na notranje ministrstvo, pa ne bo šlo. Torej, zopet pravim, juha se ne poje tako vroča, kot se skuha. Miren, prosim. Miren Zupanič. Ja, Miren Zupanič. Mačken bom popoliziral tukaj na tej točki. Osnovni problem, ki ga pravzaprav ta koalicija ponuja svojim državljanom, je odsotnost dialoga. Mi smo bili kot kulturna sfera soočeni z dejstvom, da so koalicijske stranke 25. januarja podpisale koalicijsko pogodbo, v kateri so v bistvu nam vzele ministrstvo za kulturo, vlada je bila 10.2. potrjena. Brez kakršne koli debate seveda z civilno javnostjo, s kulturo in tako naprej. Tako da mislim, da tukaj ne gre za neumestni odziv, če minister javno izjavi, da sta dve agenciji odveč, in zdaj ga bom približno poskusil citirati, slučajno izven ministrstva za kulturo, to ni govorica. To je pač, danes se objavljajo vesti v časopisih, na blogih, po Twitterih in tako naprej. Vse to so stališča oblasti. Ne? To, kar mene pravzaprav skrbi v tem trenutku v resnici, je naslednje. Če ste brali včerajšnjo izjavo, mislim, da je bila popoldan, jo je STA objavila, je minister povedal, da pravzaprav razmišljajo med vrsticami, domnevam, da tudi že zaradi teh ostrih odzivov javnosti, tako z področja knjige kot z področja filma, da razmišljajo torej o tem, da bi pustili agenciji v statusu kot sta. Skratka, skrbi me, kakšna bo dejanska politika na tem področju. Se pravi, ali bo ta do zdaj izrazito monološko naravnana koalicija zmožna dialoga s stroko,
ali bo stroka zmožna dialoga, ki bo presegal ozke osebne ali skupinske interese, ali se bo ponovila zgodba iz prejšnjega mandata, ko so bili nekateri bolj kooperativni kot drugi. Mislim, da so to temeljno vprašanje. Mislim, da ta trenutek ni temeljno vprašanje, ali bo SFC ostal ali ne, verjetno bo ostal, bi si jaz upal majčken ugibati, pač pa kakšno držo bo na eni strani zavzela politika do filmskega področja in na drugi strani kakšno držo bo zavzela filmska sfera do politike. In mislim, da je tukaj čas, da se vsi skupaj zavedemo nečesa, da moramo delovati kot avtonomno, od politike neodvisno in absolutno odločno telo. Hvala lepa. Razumevanju starosti, ki ga izkazuje gospod Ljubič, pač pa bi upozoril na nekaj nedvoljnih dejstev, ki morajo zaskrbeti vse. Ob tem bi povedal, da bi želel, da preberete vsi tisti, ki niste izjemno lucidno napisano pismo gospoda Vlada Žabota, pisatelja, v katerem ugotavlja, da pravzaprav država, ki je zdaj se ustoličila v novih razmerih, opravlja zadnje plenjenje pravzaprav poskuša z nekaj vrste plenjenjem pridobivati rezervna sredstva na področju, ki jih nedvoljno vrša zgolj v porabo. Jaz ne bom zdaj analiziral stvari, ki so. Veste, da smo nekateri, predvsem književniki, že naprej zaslutili ne le aroganco, ampak to določeno zapiranje prostora, ki je tako suvereno in tako pravzaprav nedvoumno kaže na robove dialoga, možnega in preostalega, da je zaskrbljujoče. Znači, jaz bom postavil samo eno trditev, ki mora vse pravzaprav dati v premislek. Postali smo pravzaprav talci, so se pravi ta stvarnost in ta državnost, postala talec strankarskih razmerij, začasnih, pogodbenih in s tako imenovano neko koalicijsko zavezo, v kateri se preigravajo možnosti odstopanja od tistega, kar so se nekateri zmenili sami naprej brez državljanov. In ta zastrašujoč pogled na svet, namreč ne vem, gospodu Ljubiču govarjam samo o tem, če bi se za hipo ogledal včerajšnji nastop gospoda ministra v vdajo gospod Ljarka Bizir, bi ugotovil, da je vse povsod, kjer je karkoli možnega še za spremembo v nek konsens z kulturniki in drugimi, pravzaprav samo stvar, če je to znotraj koalicijske pogodbe. To je nedvoumna represija trenutnih pooblaščencev nad vsem, kar deluje in kar bi moralo biti. Delovati. In jaz mislim, da je tudi čas, da vsi obrnemo nekam drugam svoj pogled in to je, bom rekel, neodvisnost, ne zgolj, da autonomiziramo z neko civilno družbo pa politično strukturo, ki vedno znova posega te meje ruši, ampak da bi enostavno zahtevali v tej državi, ki je tako občutljiva, neko ravnovesje, da na katera področja ostajajo ne civilna pa politična, ampak neodvisna od tega pohlepa, ki se širi vse pore. In to je osnovna misel, ki verjetno do tega bo pripeljalo neko očitno neko združevanje teh razmišljanj in tudi energiji teh stanovskih društv, ki se je začelo pred dvema mesecema nekaj, zanoslutno, in mi bomo morali tu postavljati meje. Ne v tem razmišljanju, ali je še kaj razumevanja, ali je bolj kompetentni in bolj sposoben sekretar v senci, kaj bo on preuredil, koliko bo dovolj in koliko ne. In to je tisto temeljno, kar mislim, da morajo vsi stanovske društva zdaj pravzaprav nakazati, da zakaj je to. In sam razlog je še, če bi bilo tu dobro namerno ravnanje,
bi že naprej največjo možno prednost, to se pravi dialog z mislimi, kje se da poiskati rezerve, na kakšen način reorganizirati to popolnoma zbirokratizirano državno oblastno administracijo, bi se najprej stanovska društva in povprašalo, kje in v dialogu skupaj, in to bi bila končno tudi največja zaveza za spremembe. In tu, da to ni bilo storjeno, pač pa se posledično očituje, da ljudje rušijo, da je njihova volja deluje proti oblasti, to je največji pokazatelj popolnoma zgrešenega pristopa. In to je tisto, kar mora vse nas skrbeti, na čemer je treba utemeljiti neodvisnost in strokovnost. Se pravičujem. Sam ponovil to, kar je rekel Miran Dupanič in kar mislim, da moramo mi tukaj prisotni kot predsedniki strokovnih dela, strokovnih združenj, verjamem pa tudi naši drugi kolegi, to je strokovna avtonomnost. Mi ne gledamo upore političnih povezav, nas to ne zanima. Nas zanima strokovna avtonomnost na osnovi in strokovno odločanje. Ne? Mi ne moremo pristati na to, da se ukinja filmski center zaradi ekonomiziranja, če pa vemo, da njegovi stroški hladnega pogona plat znašajo nekaj več kot 3%. Mi smo to ekonomiko, ekonomiziranje, racionaliziranje že zdavni dal skozi. Mislim, da je organiziranost področja dovolj na mestu, dovolj evropska, za dosti enakopravna tistim, ki jih imajo v drugih evropskih državah, v drugih državah Evropske unije, na katere se mi tako radi zgledujemo, včasih pa tudi ne, da tukaj ni več kaj dodati. Morda samo še to, da evropske povezave, katerim je Slovenija na tak ali drugačen način zavezana, seveda vsaj na nek način, morda ne formalno pravno, vseeno slonijo na avtonomnosti oziroma neodvisnosti filmskega centra. Tega, ali pa vsaj določenih tovrstnih povezav, ministrstvo samo ne bo moglo več upravljati. Tukaj da bi jaz pač prijazno upozoril na to in še enkrat povdaril, da smo mi pripravljeni na bistveno bolj poglobljeno analizo, kot je telih 7 tez. Ni pa seveda ta dialog odvisen samo od nas. Si bomo pa zan seveda absolutno in vedno prizadevali. Do konca v bistvu naše kulturne debate in hvala vsem, da ste prisostovali. Želimo si, da bi čim več ljudi naše pogovore in naših argumentov sedem slišalo in kaj ne rečem, hvala vsem prisotnim in kulturni dialog, ja, kje je, ne? Hvala vsem. Ne, se to je konstruktivno, ne, jasno, sam sem.